mislim, da so novoletne zaobljube pomoč pri tem, da nekaj v novem letu spremeniš na bolje. Da si nekaj zaobljubiš in to skušaš narediti skozi celo leto. Moja novoletna zaobljuba je, da bom v prihodnem letu bolj vesela, da ne bom bila žalostna zaradi malenkosti. Moje zaobljube glede nogometa so, da bom probal s čim boljši spil tehniko, pa dobiti čim več kondicije. Nikoli nisem imela novoletnih zaobljub in tudi letos jih nimam, ker se jih nikoli ne držim. Zadala sem si, da bom imela samo 4 in 5 in da nikoli ne bom manjkala pri pouku baleta. Da še naprej dobro plešem hip-hop in da uspešno dokončam 9. razred.